Spoštovani kupci, da bo nakupovalna izkušnja v teh časih čim bolj varna za vse, vas prosimo. V trgovino hodite zdravi in z ustrezno zaščito ustnega in nosnega predela. Upoštevajte higienske predpise in higieno kašlja. Razkužujte si roke. Obdržite razdaljo 2 metra do drugih oseb ves čas nakupa. Čim več uporabljajte brezstično, brezgotovinsko poslovanje. Pri nakupovanju uporabite zaščitne rokavice. Upoštevajte navodila pristojnih institucij. Hvala, ker nam zaupate tudi v teh izrednih trenutkih. Lidl Slovenija.